Hvaležno pozdravljeni z Lano Praner, ki je pred kratkim izdala tudi knjigo Prebojena, na kateri je mimo grede naga, glejte jo, ja, ja. Mnogi ste jo spoznali in tudi začutili, da je mogoče čas, da greste na kakšno kanaliziranje tudi sami oziroma na kateri izmed njenih dogodkov in potem ste ugotovili, da je pa treba kake pol leta ali pa mogoče več celo počakati, da pridete do svojega termina in tisti ste nam pisali, da si jo še želite slišati, še želite videti, da bo z vami delila vse tiste informacije, ki nam lahko pomagajo na naši dušni poti. V naši družbi torej Lana Praner, lepo pozdravljena, dobrodošla. Ja. Hvala. Danes bova govorili o enem izmed vaših minulih dogodkov, ki se mu reče karmično luščenje. Ja. Zakaj pravzaprav gre? Predstavljam si kot, da se osvobajamo od stvari, ki niso več v naše najviše dobro. V bistvu karmično luščenje je v bistvu dobesedno luščenje energij, plast po plastu. Tako kot v vsakem življenju dobimo energijo, se pravi energijo spomina iz telesa, iz karakterja, iz dajanja, iz misli. Se pravi, vse skupaj se ustvarja kot en duh, eno takšno prazno polje. In ko se ta energija povezuje z drugo energijo, nastaja duša. In to je skupek te prašine ali te energije in ko nekako telo spi, ko mi nekako fizično zaspimo, ta duša, v bistvu ta energija lebdi nad telesno strukturo in zato, če včasih nekako se prestrašimo ali kaj tacka, čutimo, kako pademo v telo in duša dejansko leži oziroma lebdi nad materičnim telesom. In ko je duša pravzaprav obrnjena in prosto lebdi, dokler jo ne pridejo na obhajanju iskati, pravi, dokler se ne izvršijo določene zapisi spominov. Na obhajanju iskati, kdo jo pa pride iskati? Ja, k njej prihajajo tisti, ki imajo v bistvu zapise za izživeti. Se pravi, to so lahko bitja, ki se v bistvu ne reinkarnirajo, lahko so rajni, lahko so nekateri, ki smo jim mi lahko kaj slabega zgodili, naredili, kakorkoli. Se pravi, so tisti zapisi, ki niso v bistvu v eni celovitosti, v harmoniji izživeti. In tako preko noči lahko doživljamo kot navidezne sanje. In takrat, ko v bistvu sanjamo, imamo občutek, da tako kot bi telo zraven funkcioniralo. Ja. In ko imamo občutek, da telo poleg funkcionira, nismo v sanjah, ampak smo v enem toku, enega dogodka, kjer mi lahko prehajamo v predčasje, kjer se vidi, da so dogodki že postavljeni in jih na tej bazi lahko izživimo, preoblikujemo ali spremenimo. In na ta način lahko v bistvu polovimo, kaj nam prihaja, naprimer v naslednjem dnevu, v naslednjem tednu ali pa tekom življenja. In nekateri so zelo jasnovidni skozi sanje, zato ker pravzaprav prihajajo v to predčasje oziroma v to plast, kjer se duša povezuje. In ker je duša večplastna oziroma se energije po plasteh stekajo in ko ona prosto lebdi, na vrhu tisti dan ali za tisti čas, ko bo duh vdahnul, se pravi eno izmed življenj, ki se bo prebudilo, da se bo nekaj izživelo, je v bistvu tako, kot bi v eno veliko olje dalo drugo kapljo olja in to oljnato površino v bistvu povlečemo navzdol. Prav kot ena kapljevina tega duha se v bistvu povleče iz skupine in ko nastane takšna silhueta, prosojna energija, se v bistvu da v telo, to recimo jaz kot zasnovnica naredim, kot zadnja živeča in z njo potujem do prostora, kjer se v bistvu pogleda njegov spomin. Da. Toliko je informacij, moramo mi sestavljati. Zasnovnica, zadnje živeča, nam lahko tako, to malce bolj obrazložite. Ja. Zelo preprosto. Tako je v bistvu imenoval gospod zadnjo živečo enoto. Se pravi, to je tista zasnovna energija, čisto čista izvirska energija. Nekateri je pravijo luč od luči, kristalna energija, kakorkoli že ta čisto zadnja energija, ki v bistvu nima nobenega spomina. In zato smo v bistvu zasnovna energija, ker se lahko preklopimo ali povežemo z slabimi dejanji davnine ali pa z dobrimi. Tako kot časak se pohecamo pa rečemo, da imamo enega angela na desni strani, ki nam v bistvu veli dobro, pa nas usmerja v dobro,
ali pa imamo enega takšnega vrakca na levi strani, ki nas v bistvu zavaja. Od zasnovne energije oziroma od zadnje živeče zasnove, od nas, ki zadnje živimo, je pa v bistvu odvisno, na katero plast se naslonimo, ali na levo ali na desno. In na podlagi tega mi lahko povlečemo karmo davnine na površje ali slabo ali pa dobro. Ampak verjetno ni cilj, da se zdaj mi opredelimo ali v dobro ali v slabo, ampak da gremo nad to polarnostjo. Ne, v bistvu je v tem, da se vsi zapisi morajo izživeti. Aha. To je bistvo, zato smo mi tudi poslani v to življenje. Ampak, na žalost, je veliko krat tako, da veliko zapisov ni naših. Ali jih dobimo vrinjene, ali jih dobimo vrinjene, ko se rojevamo, predno vdahnemo. Zemlja tukaj zelo veliko doda. In ko se prereže pupkovina, v bistvu, ko mi vdahnemo in vse do začetka, dokler se teme ne zapre, se skoraj do vsako noč dogaja, da zemlja dodaja zapise. Zato otroci veliko krat iz nič začnejo kričati in dobivajo histerične napade, ravno takrat, ko so odprti kanali za dodajanje in prenašanje teh energij. A kako pa lahko tukaj otroku pomagamo pri tem? Je to nekaj, kar je dobro, da se naredi, slabo, da se naredi, je treba otroka zaščititi, takrat kaj? Takrat v bistvu smo včasih nemočni, to je najtežje, a ne? Ker v bistvu, ko se duša predno se spoji in se poveže dokončno do vdaha, je v bistvu dogovorjena, kaj bo naredila za tisto življenje, se pravi, kaj bo doprinesla, vse ostalo pa zemljo vriva. In to so eni zapisi, ker mi v bistvu zelo težko kaj naredimo, razen da zapazimo, ker običajno se ob istih urih dogaja bujenje. Otroci se na uro zbudijo, takrat, ko se kanali odprejo. Pa ponavadi zmeraj govorijo mamice nekoliko 3. ure zjutraj. Ja, takrat se glih zemlja ali se zapira, ena plast se zapira, ker do 4. ure je pod zemlje, čist dokončno potle zaprto. In je tako, kot bi plast nad plastjo se pokrival, kot bi ena velika cev nastajala in se v bistvu plasti med sebojno položijo in takrat so odprti kanali in lahko prihajajo odkoderkoli do nas. Ne? Tako da v bistvu dobimo velik, velik dodanga po zemlje, kar sploh ni bilo dogovorjenega, ali pa dobimo po rodbini, lahko pa tudi nekaj, kar smo ustvarjali ali so ustvarjali s tistimi biti, kateri nas v bistvu gradijo v telesu ali pa v vodovju ali pa karkoli pač imamo. Veliko na tvojih predavanjih govoriš tudi o spominih kot takih. O kakšnih spominih se zdaj govori? O slabih spominih, slabih izkušnjah, ki smo jih doživeli v tem življenju, ali tistih, ki nam jih je dodala zemlja, ali ne vem, spominih na prejšnje življenje. Kakšen je tukaj pogled? Najprej se moramo zavedati, da je karma je v bistvu plast zemlje. Se pravi, tisto, kar mi dobimo po materični strani. Telo ni naše. Spravi, v telo vstopamo, v telesu se spajamo, povezujemo, kar pomeni, da tisto, kar smo ustvarjali oziroma so ustvarjali tisti, ki so pač gradili telo, se pravi, znotraj ostajajo zapisi spomina, kako smo se dotaknili, kaj smo v bistvu delali za telesno strukturo. Vse v paketu. In če smo mi v kakšnem življenju bolj nasilni, se pravi, je veliko te udarne energije, take rušilne energije, imamo mi zelo dobro popotenco, v bistvu, da bomo nagnjeni k tem, da bomo udarali, da bomo napadali, da bomo agresivni. Potem imamo pa plasti, se pravi, kjer je pa po usodi, se pravi, to je pa tam, kjer smo mi nekaj predno smo vstopili v ta zemljski pol, se pravi, kjer se mi iz vrha dogovarjamo, kaj bomo doprinesli, ko bomo prišli v zemljo, kako bomo pomagali, se pravi, je pa to ta naš doprinos. In to je usoda, to je tisto najviše, karma pa je tisto najniže. Pri nas v duhovnosti pa v bistvu je velikokrat to skupaj pomešano in karma in usoda je res zapis, ampak eno je od tistega, kar smo mi dejali, da bomo naredili, eno pa tisto, kar smo pravzaprav dobili. In se velikokrat zgodi, da sploh ne vemo, v kakšen zapis gremo, zato se včasih marsikdo oglasi in reče, to si jaz nisem izbral, jaz vem, da se tega nisem izbral, kar se mi dogaja. Ne? In če mi skozi življenje opazimo tok dogodkov, kdaj so dogodki tudi vrinjeni, ker se mi skozi dan lahko zapletemo v dogodke, ki niso naši, se pravi, je najbolje, da pogledamo, kdo je začetnik tega dogodka. Spravi, veliko krat pademo v kakšne razprtije, nesporazume, neprijetnosti ali pa dogodke v poslu, kakorkoli. Se pravi, in ne najdemo več rešitve. Se pravi, takrat je najbolje se odmakniti, kad bi stopil na breg in dejansko pogledal, kdo je začel. Ali smo mi pričeli dogodek, toliko in toliko časa nazaj, ali nekdo drugi.
In ko mi ločimo osnovo, se pravi, da vidimo, da je to nekdo drugi pričel, je to njegov zapis karme. Se pravi, rečeš, to ni moje? Tako. In lahko samo opazujemo. In zato, ker je to njegova šola. In ker mi tega nismo ustvarili, nismo bili pozorni, niso nas vzgajali v tem duhu, da ločujemo, kaj je naše, kaj ni naše, se pravi, je to šola, zaradi katere je nekdo prišel v rojstvo. In mogoče je pa naša šola to, da mi dopustimo, da se nekdo opeče in da se na svojih izkušnjah pravzaprav nauči. Ja, se drugače se težko ljudje naučimo, kakor na lastnih izkušnjah. Točno tako. Ampak sama, kakor se pogovarjam z drugimi ljudmi, pa tudi sama sabo, ta pogovor sama sabo, kar vzdržujem, redno in vsakodnevno. Ogromno nekih vzorcev sem prekopirala recimo od mame in vidim, da starši recimo so nam pa res tukaj tisti steber, pa sem copy-paste delamo. Točno tako. In če opazimo, se pravi, ko smo mogoče z starši in ko starši mogoče gredo od obisko, da so pri nas na obisku, mi zaznavamo še nekaj ur po temu njihovo energijo. In se veliko krat meni osebno zgodil, ko sem pa stopila pred ogledalo, sem opazila njeno energijo, njeno mimiko obraza, njen govor, njene gibe. Se pravi, sem njeno energijo duha povlekla v sebe. To energijo pa povlečemo samo zaradi tega, ker smo čutni, ker smo srčni. Takrat v bistvu najbolj se spaja, ker se nam ali zasmilijo, ali se nas dotaknijo. Se pravi, takrat smo najbolj krhki in hkrati in ranljivi, a hkrati lahko veliko preoblikujemo. Sama sem gotovila, da v nekem obdobju, ko sem želela pozdraviti potem te vzorce, nisem želela obiskovati starše, recimo doma, zaradi tega, ker nisem izdelila, da imam dovolj močen notranji steber, da ne bi spet dopustila, da prevzamem neke njihove vsebine. Po eni strani je to ena izmed dobrih rešitev. Sama sem se veliko krat tako dotaknila, ampak najbolje je pa tako, da vidimo. Dokler ne vidimo, ne moramo narediti nobene spremembe. Se pravi, dokler človek ne opazi tega, kako se ta energija ali pretaka ali dogaja, ne moramo nič narediti, ker ne vidimo in smo v enakem vzorcu. Šele, ko enkrat ozavestimo, ko vidimo, dojamemo sebi, v bistvu dejansko dopovemo, da to ali pa nekaj takega ne bomo delali, začnemo zavestno paziti na to in ko pridemo na skušnjavo, je od nas v bistvu odvisen, ali bomo naredili zopet enako, ali pa se takrat ostavimo in naredimo drugače in takrat je karmičen ciklus enega dogodka v bistvu zaključen. Ker mi speljemo energijo čisto drugam in drugače zapeljemo in to je to. Torej, v tvoji definiciji karma je? Karma je v bistvu spomin davnine, ki je bil v bistvu nekoč živ. In vse, kar je bilo živo in kar je bilo slabo zaključeno, se pravi, to so kosi, kjer se mi mogoče ne odrežemo dobro, naredimo lahko neprijetnosti drugim, da trpijo zaradi tega, ali jih izdamo, ali naredimo včasih nespametnosti. Pač smo ljudje, delamo modro, delamo manj modro. Se pravi, in takrat, ko v dogodku nekoga prizadanemo, ostane slab spomin. In to se v bistvu vlije v naslednje življenje in samo tisti ciklus, tisti kos imamo mi za izživeti. In to so ti zapisi in te spomini, katere se v bistvu pobira pri karmičnem luščenju na ostalo. Se pravi, pri karmi ali pa po slovensko imamo leprek, kar seješ, to žanješ, a ne? Je to neka stvar, ki jo moramo izživeti, ki se mora sprocesirati, se pravi, ali to pomeni, da moramo pač trpeti, ali to pomeni, da pač moramo nekomu brezpogojno pomagati, oziroma kakorkoli pač že. Se pravi, to so stvari, ki se morajo narediti, ker nekateri pa pravijo, lej, tudi karma je samo program, preko katerega lahko greš. To je v bistvu program, v katerem se dejansko zavedeš, kaj hočeš in česa nočeš. In ko mi enkrat spravimo dogodek, zapis, spomin, karkoli v harmonijo, ki smo mi nanga ponosen, se v bistvu nič več to ne ponavlja. Takšni mehni triki, mehni zapisi, ampak veliki koraki za nas. In dejansko karma je nekaj, kar v bistvu nekateri nočejo slišati te besede, nekateri se kar naježijo, kakšna karma, ampak v bistvu so zapisi spomina in zaradi slabih zapisov se mi v bistvu pretakamo skozi življenje toliko časa na situ, da v bistvu izživimo. Pa, a mi ali naši rodovi ali pa nekdo drugi, se pravi, zapise je potrebno razbremeniti, s tem razbremenimo duha, duh se lahko poveže z dušo višje energije in ona lahko odide iz zemlje in tako se zaključi ciklus novičnih rojstev.
Aha, se pravi, no, to se mi je zdelo veliko krat, ko so ljudje razlagali in potem so rojevaš in rojevaš, rojevaš in to je pač nek cikl in itak se nikoli ne spomneš, kaj je bilo prej, a ne, na neki zavestni ravni. Da sem zmišljala čak imali, pa tega se pa jaz ne bi šla, no. Ja. Res je, samo so dejansko zapisi, ki jih je treba izživeti. Potlej pa čisto vse eno, ali jih izživimo mi, ali jih preložimo na nekoga drugega, kar so naši starši, stari starši vedno znova delali. Se pravi, oni ampak se je to niso... stvar odločitve? Jaz mislim, da je zrelost tista, ki v bistvu največ doda na vsakem posamezniku, kaj bo naredil in kaj ne. Ampak ker so nas tisočletja nazaj vzgajali, da ženske moramo biti pohlepne, ponižne, dejansko žrtvovane za to, da moškemu ugodimo, za moškega skrbimo, da nimamo besede, se pravi, mi smo vedno ustregle drugim. A v ozadju so ostajale naše želje, naša hrepenenja v bistvu neizživeta. In zato v tem zaključnemu ciklu so ženska prihaja zelo na površje. In je zelo v bistvu v enem takem vakumu hitrega rastočega ciklusa, kjer dejansko smo zelo samostojne. In se moški večkrat počutijo manj vrednega v nas. Lana, nisem še videla, ne spomnim se, kdaj bi videla lepše naslovnice. Ne govorim samo zaradi tvojega golega telesa in to trikrat, ne? Ampak tudi sicer bi nam lahko razložila, kaj je pravzaprav naslovnica, kaj izraža, zakaj si naga in trikrat in ti mehurčki, kaj pravzaprav to je. To je v bistvu, ko prihajaš iz svetlobe, se pravi, ko se te ustvarja, ko se ustvarja tam v najvišji energiji, ko se začne potovanje, se dejansko ustvarja v ovojnici. In vse potovanje je v bistvu opisano v mehurju in mehurčkasto stanje. In dejansko tako zgleda, ko odhajamo iz svetlobe in potujemo proti zemlji. In to je tisto nekaj, kar se človek skoraj da več ne zaveda. Zakaj so tri telesa? Zato, ker je eno telo, eno je duša, ena je pa zasnovnica kot mala živeča ali zadnja živeča energija. Zato je pravzaprav prispodoba treh. Lahko te zasnovnici rečejo tudi bitje, lastno bitje? Samostojna energija v bistvu je, na nek način je, zaradi tega, ker kasneje v bistvu karkoli delamo, kjerkoli se potuje tudi po astralnih svetovih, v bistvu pošiljamo in odpošiljamo to energijo, nas same. Ampak je to takšna tanka linija, ko mi v nekem momentu zaznamo, da smo tam, se pravi v enem deležu, je tam naša zasnovna energija. Zato je pomembno, da se zavedamo, da smo tam in da ne pozabimo na svoj kos energije, ker energija se pretaka. Energijo, kamor usmerimo z mislimi, tam ostane. In če jo z mislimi ne povlečemo nazaj, jo ne dobimo nazaj. Zato tudi izgubljamo te energije. 27. maj, delavnica oziroma predavanje o živalih. Ja. To bo pa svet živali, v bistvu, kako z tem svetom, kaj prinašajo, kaj odnašajo, kako v bistvu razbremenjujejo. Takšna zanimiva tema. Ti osebno imaš kakšne hišne ljubljenčke? Velik. Od peska, mucov, kuščarjev, ni da ni. Tudi kača je bila. Pri meni tudi. Ja. Ampak se ti zdi, da so nam živali tudi poslane kot neki sopotniki oziroma nam pomagajo pri tem karmičnem luščenju, že naravnem, ki ga pač... Dejansko živali zelo veliko odnašajo. Velikokrat živali povlečejo energijo ali bolečino od lastnika. In če pogledamo, kako se energije menjavajo, so velikokrat lastnik in žival identična. In po obrazu energija se preoblikuje in sta enaka identična. To pomeni, da dejansko žival odnaša njegovo karmo in v bistvu lastnika razbremenjuje. Je pa res, da živali so izrazite sledilke, ki nam sledijo iz življenja v življenje, iz stajenja v stajenje. Dejansko in imamo, da, in imamo skoraj do vsak ma eno žival, katera z njim potuje, še predno je vdahnil v prvo rojstvo in se potem reinkarnira in sledi. In tako v bistvu pravijo kot neki čuvaji ali pa nekdo, ko v bistvu nas čuva ali pazi. In je vedno ista vrsta, ista energija. Zanimivo. Ampak v različnih telesih. Točno tako. Odlično. Najlepša hvala za vse te informacije. Evo, pomislite, razmislite, sicer pa 27. maja kaj več o živalih. To bo pa blazno zanimivo. Poglejte pa si tudi minule pogovore z Lano Praner. Najdete jih na www.klepetobkavi.si. Tam kliknete gumbek Glej oddajo in najdete vse minule posnetke, ki imajo zares veliko ogledov in tudi vam priporočamo, da jih delite z drugimi. Se veste, dobre stvari so zato, da se delijo. Thank you.
A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na trikadvojni ve klepet@kavi.si. Naj vam bo svet lep.